Mi vsi bivamo v dijaškem domu Bežigrad. Hodnikov je zelo veliko, no, ampak vsak pelje nekam. Na začetku je bilo tako, da sem se malo težje znašla, no, ko nisem vedela, ko sem v celi stavbi, ni res čist na koncu in sem bila malo zmedena. Ampak kogarkoli vprašaš, ti bo povedal. Tole je najina soba in to je moja poslja, ki pa jo rabim še preobleč, ko krvitite. Tole pa moj pograd. Malo pa tudi tretjo cimro, ki pa zdaj le ni, je pa to njena posla. Vsaka soba ima svojo kopalnico. Za mano lahko vidite vse tele prelepe slikice. Imamo pa tudi veliko drugih detajlov po sobi, kot so kristalčki v postlah. Smo si tako personalizirali sobo. Prideš v prvi letnik v dijaški dom, imaš kot nek intervju, na katerem te vprašajo značilnosti, lastnosti, pa tudi s kom bi bil rad v dijaškem domu, če imaš neke preference. Kadar so dijaki v dijaškem domu, takrat starše nadomeščamo vzgojitelji. Vsak dijak ima svojega vzgojitelja, ve pa se tudi, da kadar njega ni, da se lahko, na koga se lahko takrat obrne. V teh vzgojnih skupinah smo mešani, punce, fantje. To je kar dobro, ko spoznaš tudi punce in fante kot prijatelje, ne. Domo sem zdaj prvo leto, domo to že mislim, da nisem imel zdaj tega, ker sem že malo navajen tako biti pač od doma. Dijak mora imeti že v osnovi malo več samostojnosti, je pa potem to eno zelo lepo obdobje. A obstajajo v domu tudi kakšne kazne in je že kdo med vami dobil kakšno kazen za kakšno nečedno početje? Dobro. A bo to že za enkrat, če ne? Kazni obstajajo. V domu smo dijaki iz različnih koncev Slovenije, kar je zanimivo, saj spoznavaš nove ljudi in običaje. Sem prvi letnik, sem prišel iz Novog Sada iz Srbije, sem se odločil, da pridem v Slovenijo v srednjo šolo zbog boljšeg šolstva. Tukaj se snemajo tudi naša mesečna poročila, DDBTV. Imamo od 4 do 6 obvezne učne ure, kjer se moramo prvi letniki učiti v učilnici, tudi ostali se lahko, vendar za nas je to obvezno. V tretjem letniku pa se da že kaj zmeniti svojim vzgojiteljem in si potem tudi tako prilagajaš ure učenja glede na svoje obveznosti. V DDB imamo možnost rekreacije, kakor je recimo odbojka, najraž sem pa v fitnesi. Da se lahko pač po šoli malo sprostim, pa malo odklopim od ostalega sveta.